veliko se vas sprašuje, kaj taborniki sploh smo, kaj delamo, s čim se ukvarjamo, kako preživljamo. In ravno to vam bomo pokazali. Podali se bomo srce taborjenja in iz prve roke vam bomo pokazali, kaj smo in kaj delamo na taborjenju. Kaj dele ste? Šali za zimo? Ne. Kaj ti je bilo lani všeč? Krst. E, bo se leto spošljamo še enkrat? Ne. Ne bi? Sam da vidim kašanje. A, sam da vidiš kašanje. Dobro. Se lahko gremo. Lahko gremo. Lahko pa više poveste, kaj pričakujete od taborenja. Ta je sigurno skuemna. Ja, ta je kuemanka. Naš ponos. Učimo mulce krest. Lahko tudi mi kaj krademo? Ja, lahko, kaj pa ste zelo? Vse bomo krali! Ne, pusti zmenilo se, kaj bomo krali, ampak kaj res lahko krali. Se bolj že vprašaj, če ste prinesli kakšno plišo s to žival v sabo? Ja, kakšno? In kakšne velikosti je? Koliko je velik? Sam tako majhen. In leopard je tako majhen. Jaz imam ovčko in dekco. Vse imate ovčko od Wings? Ne, jaz imam samo ovčko. Jaz imam miškota. Jaz imam ovčko. Ne, sabo kaj imaš. Ja, sabo. Sabo imaš vse tu? Ne. Vse tu pa take velike potovalce? Ne. Samo ovčko. Kaj imaš pa ti, Tina? Jaz imam Tjulna. Tjulna? Iz Genove. Kaj še, koliko veli izga? Babo. A je tudi čez telo potovalko? Jaz sem skori. No. Jaz imam tudi Tjulna. Boste zapele, kaj? Ej, ma mi bi mogli pripraviti te mrčke na samostojnost, Pira. Ne da nosijo pliško te sabo posveti. Kaj imaš to? Jimbo, jer bo sed z mano. Aha. Kakšna plišasta igračka? Ja! In kaj, kakšna večja kukovček? Ne! Aha, dobro. In koliko se velike? Jaz imam eno majšo kukovček! Da, moje tako! Prišlo! Dobro, vse se velike. Tako je. In kaj ste prinesli s tabo? Delfina! Delfina? Kuška! Kuška? Bivola! Bivola! Mama mia! Jaz sem hodila še na tobira s tij minutami, pa ga nisem. Ej, ima take povej. Ana, imaš to ti kaj doma sabo tle, kakšna igračka? Ja, žirafo. Žirafo, tako veliko, spet večjo kukovček. Kaj pa vidva, fanta, imaš ten še na avto? Ne, ma ja. Nač, britvico. Britvico boš spal z njom, super. Da se prijelje, kakšna igračka. Nač. Šago nas bo ubi. Kako ste potovali? Dobro. Dobro. Ti si pelo bolj. Kaj sem? Ja, jaz sem od vojske, če ne boste pridni, vas bom vse... Oj, RTV-jo. Ej, živjo, kolega. Dobro, zdaj bo drobiški naši, bo prišel traktor, v bistvu improviziran egiptovski traktor, rdeče barve, ki bo pobral vaše te težke rucake in mi bomo šli peš naprej. Kaj te vsenčko, ne? Sotke na morje. Zdaj to bo kazali staršem, kaj delamo iz opreme od mulcev? Ne, bomo dali v Photoshop in bomo kao do ovce prekladamo. Ne bilo dobro. Jedna ovca. Druga ovca. Medvedki po gozdu skačejo.
belice po zraku letajo, gozdovniki in gozdovnice grejo, sa smeškom na obrazu pogobice, popotniki na cesti štopajo, s prstom v zraku čakajo, grče z avtom mimo pridejo, sa smeškom na obrazu se peljejo. Mi smo taborniki, mi... Dolgcejt! Mi smo taborniki, mi smo taborniki, taborniki smo mi. Raziskovalci veceje pucajo. Upam, da se bomo zabavali. Ja, jaz tudi. Kaj so se naučili potiti? Ful bom pozabil povedati, ali pa sem učil. Očito so se naučili, kaj se ti uči. Ja, res. Ja, sebi vas sem iz država napisil. Kakšna razlika pred med rodijo in skotijo? Kaj ena pride iz kotla, ven drugega pa iz roda, ali kaj? Masi se ti kaj učil? Pa malo. Ja, papič, bo treba primi knjige v roke. Gremo v tabor. Peljemo mlade emčečke. En dan je pod mano, ga ni videl tu kadru, ker je toliko maja, evo. To je to, ne? Ej, ti je kul. Kaj? Ni dobro. Jable stenjaki imajo najgrše obrve na svetu. Zakaj? Zato ga imajo tako skupi. Je še grd, ja. Semena dva mulca. Če jim je jambl stenjak lep ali grd. Posta reka, da je grd. Sem se dognala, da je Petr vode še grši. Prihod na tabor je powerful občutek, pred sabo zagledaš vodstvo z že taborečimi, ki ti po uradnem pozdravu predajo navodila, kako začeti najboljši vikend na počitnicah oziroma dopustu. In tako se taborjenje uradno začne. Mi skrbimo, da je program zmeri pripravljen, da se vsi imajo fajn, kolikor toliko, kolikor se da. Da ne počepajo levo, desno, okoli, da nimajo kaj delati, ima da imajo zmeri kaj delati. V bistvu, ne, leta 88, ko je Račka imela dve leti, je njena nona rekla, kaj bo že tisto? Neki, v glavnem, pogledala je v fris. Rekla, čudovite zobe imaš, ti boš tabornik, ne, in odtiskati naprej. Zato se je samo kot programski vodja oziroma idejni vodja in potem sem se mu pridružila jaz, s tem, da so bili v mestu tudi še drugi, ki so mu dosti pomagali, tudi Ana Vidmar. Ne? In pol je dobil idejo, da kaj pa, če bi se ustvarila programsko skupino in se je začelo zbirati ljudi in nekako smo se prijemili tej, ko smo zdaj tukaj, ja, in tudi delujemo pol tekom leto. Ona je delo, mi smo programci. Mi smo program. Ja, tako je, kaj? Stres. Se pogovarjamo, imamo brainstorminge. Jaz sem mogoče baloni planerski del, ostali so bolj idejni deli. In... Ja, tako je, res je tako, no to je edina realna stvar, kaj je zdaj povedala. Jaz sem močala najše. Taborjenje je polno zanimivih aktivnosti. Med njimi tudi igra Lov na lisico. Igra poteka tako. Slediti je treba navodilom ali po tleh najdenim kažipotom, ki te pripeljajo do točke ali do določene ovire, ki jo moraš premagati. Na koncu je treba tudi uloviti lisico, v tem primeru lisjaka. No, pa poglejmo, kako so naši MČ-ji lovili lisico. Soček, regar, kvak, dej nam sonce, dej nam sonce, dej nam sonce. Ej, dej nam sonce.
Prijmi tako, Ana. Pa pes se ti zlažu. Ja držu čaje. Ne smiješ držit, Ana. Polono. Pa tko? Pa dej! Možeš, ne? A ja, ja držim. Ima neki. Oni su bar dali toliko. Koji bi to malo? Dvakrat? Čuča?